drage gledalke, cenjeni gledalci. V oddaji Dobar dan, dobri ljudje, vas lepo pozdravljam. Marija se je dotaknila zemlje. Ne samo v Fatimi, Lurdu, Medžugorju, vendar tudi v naši rodni slovenski grudi. Z režiserjem Davidom Sipošom in igralko Lidijo Sušnik bomo danes spregovorili o projektu, ki govori o Mariji, kraljici miru iz Kureščka. Dragi David in spoštovana Lidija, lepo vaju pozdravljam v našem studiju. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Lep pozdrav. David, dajva povedati, za kakšen projekt gre? Ja, se mi zdi, da smo zdaj že kar malo navajeni takih projektov v našem studiju, v naši ekipi. In sem zelo vesel, da je torej po Gorečem škofu, ki smo ga prvič predvajali 2017, prišla ideja oziroma tudi pobuda, da bi se naredil film o kraljici miru z Kureščka. Jaz se spomnim Kureščka že čisto iz otroških dni, ko smo tja romali z družino, tako da mi ta kraj nikoli ni bil tuj oziroma sem ga vedno dojemal za nek poseben kraj, neko posebno romarsko pot, kamor smo se z družino odpravljali. In se mi zdi, da je prav in tudi dobra priložnost, da s filmom predvsem mladim in novim generacijam povemo, kaj ta kraj skriva v sebi, kakšne milosti so se tam dogajale in kaj še vedno lahko človek tam odkrije, če tja po Roma, ali gre peš, ali s kolesom, ali v skupini romarjev, se mi zdi, da lahko vsak tam nekaj zase tudi najde. Torej, zdaj, Lidija Sušnik, vi ste pa tukaj v imenu organizatorjev, Župnije IG, ste naročniki in organizatorji. Kako pa ste se odločili in za ta projekt tudi povabili studio Sipoš, torej Davida, ki ga tukaj danes predstavlja? Ja, več let je bila že ta ideja o tem, da bi ta film nastal. V začetku moram mogoče omeniti, da film o očetu Špeliču, Vrnil se bom k očetu, ki je dolg 1 uro in 8 minut, že obstaja. In v tem filmu so tudi bistvene stvari v zvezi s Kureščkom. Smo pa mladi ugotovili, da enostavno je treba narediti en film, ki bo dostopnejši ljudem, ki bo krajši, ki bo nagovoril tudi ljudi v tujini. In to, da bomo sodelovali s studijem Sipoš, ni bilo vprašanje. No, tako smo takoj vedeli tudi mi kot župnik sam, s katerim smo se potem pogovarjali, da želimo delati z Davidom in z ekipo, ker so trenutno najboljši v Sloveniji za to in ker nam je dragoceno, da delamo z nekom, ki ima ta čut za verske vsebine in da tudi sam doživlja to. Je pa prišla pobuda tudi res tudi iz drugih koncev. Smo slišali tudi za več ljudi, ki so rekli, tudi konkretno Davidu, čeprav se tega ne spomni, da pa naj se loči filma od Kureščka. Ne? In ko smo mi to slišali prek nekoga čist tretjega, smo rekli, da to je pa znamenje. Ne? Zdaj pa že iz večjih strani prišlo. Smo šli do župnika, smo dobili zeleno luč, zato da se gre v ta projekt. Tako da se veselimo vsega, kar je že nastalo in kar še bo. Zdaj, David, danes naši gledalci so te že spoznali nekako. Lansko leto si že bil pri nas, vemo malce tvojo zgodbo. Danes smo tukaj s prav posebnim namenom. Torej, tale film, ki je v nastajanju, projekt, ki je v nastajanju o Kureščku, vabi tudi naše gledalce, da participirajo v njem. Morda na kakšen način, če nam lahko poveš? Ja, ta projekt smo si zastavili malce drugače kot ponavadi, ko recimo ljudem govorimo, ja, če se recimo eno leto bo pa izšel film o tem pa tem, bodite pozorni na premiero, takrat pa takrat si zacahnite v koledarju, da pridete pogledati ta film in to je to. Tu pa je stvar malce drugačna oziroma želimo, da bodo ljudje vključeni že od začetka samega, torej od samega scenarije oziroma iskanje ljudi, ki bodo v filmu sodelovali, pa mogoče je to tako po vsebinski, kot čisto po tele organizacijski oziroma finančni plati, da bo film nastal. Tako da smo se lani jeseni odločili, da bomo naredili, oziroma takrat je že nastajal, kratek napovednik, ki na nek način povzame v 2-3 minutah bistvo tega filma, ki nastaja. Oziroma, bolj ko ne gre za en taki majhen napovednik, ki ne pove ravno o zgodovine Kureščka, ne pove, kaj vse se je tam dogajalo, ampak nas nekako prepriča, da vstopimo v to Marijino zgodbo, kot tudi recimo enega slehernika, recimo romarja, ki poroma na ta
na ta svet kraj. Tako da je lani bilo kar že pestro z nastajanjem tega kratkega napovednika, si ga bomo najbrž tudi ogledali. Se mi zdi, da smo v tem kratkem filmčku že uspeli zajeti to neko čustveno napetost in sporočilo, ki ga hočemo potem prenesti tudi v daljši dokumentarni film. Gre pa seveda to za čist prvo stopnjo pri tem projektu, ki nastaja, kajti potem bi radi, da naredimo nekaj daljšega, torej recimo ene polurni film, ki bo zajemal od zgodovine Kureščka do sporočil, do recimo očeta Špeliča, do tega, kar se danes tam dogaja. Tako da v 2 minutah gotovo tega nismo mogli vsega povzeti, ampak je neka taka zgoščena varianta. In to je sedaj torej proces, ne? Da pa ta film nastane, kot smo se že lani pogovarjali, ne? Za vse te dokumentarne filme, to ni, da samo jaz delam nekje v eni garaži ali pa za enim mrčanikom in taki filmi nastanejo, ampak gre za eno veliko ekipo ljudi, ki so poleg mene, ki morajo biti tudi zelo, morajo zelo paziti v to zgodbo, morajo to zgodbo tudi čutiti, morajo biti talentirani in dobri sodelavci, da lahko nekaj takega nastane. In zato je seveda potrebno veliko časa. Ne? Zdaj pa, ker gre veliko časa, mi vsi imamo tudi svoje normalna življenja, to ne počnemo v svojem popoldanskem času po eni normalni službi, a ne, kot bi marsikdo si to predstavljal, ampak preživljamo svoje družine. Zato seveda moramo povabiti širšo ljudstvo, ljudi, ki jih Kurešček nagovarja in ki jih mogoče bo tudi ta kratek napovednik nagovoril, da pomagajo k nastanku tega daljšega filma. Tak film je pravzaprav kot neka moderna oblika pričevanja. Ljudje bodo v filmu spregovorili o svojih osebnih zgodbah in ko mi poslušamo zgodbe drugih, mogoče tudi v sebi, kaj začutimo in naredimo kakšno spremembo v svojem življenju. Tako da vsak dar, ki bo šel k namenu ustvarjanja tega filma, bo pravzaprav imel en velik val še za tem, ne samo, da film nastane in se ga da na neko polico, ampak s tem pravzaprav pričujemo drugim prihodnim rodovom, tak film bo ostal praktično za večno. Edinstvena priložnost za naše gledalce, da lahko rečem, mi smo pa tudi sodelovali pri tem, sicer ne kot igravci, pa kot statisti, ampak malce drugače. Tako. Jaz bi zdaj na tej točki najbolje, da si pogledamo napovednik, kot si ga že sam prej povedal, da je že narejen. Potem pa bi spregovorili malce podrobne o samem svetišču Marijinem, o Kurešču, o zgodbi in tudi o vajni izkušnji srečanja z Marijo. Pa lepo prosim za napovednik. Tudi jaz sem hodila po tej zemlji. Vem, kako je trda. Vem, kaj pomeni biti osamljen. Svetišče tvojega srca.
Tako, videli smo napovednik za film Kurešček. To bo milostni kraj, kjer bomo deležni miru, ki ga nam lahko dajo samo nebesa, pravi Marija. Zdaj, gospa Lidija Sušnik, vi trenutno tudi živite na Kureščku. Kaj je Kurešček sploh? Ja, tako kot ste rekla, Kurešček je milostni kraj. Marija je tam obljubila, da bo delila mir. In v bistvu je to milostni kraj že od vseh začetkov, se pravi ne od leta 90 oziroma 89, ampak odkar pomnimo, so ljudje govorili o milostnih pojavih, o čudežih, ki so se dogajali na tem kraju. Potem se je tudi temu primerno zgradila večja cerkev, prva je bila po legendi pač zgrajena, potem, ko sta se dva brata graščaka sprla in sta se na priprošnjo Marije, kraljice miru, spravila in sta ji potem v zahvalo postavila to manjšo cerkvico oziroma večjo kapelo. Potem so jo v 18. stoletju povečali in potem je tukaj noter prišla tudi ta druga svetovna vojna, kjer je pa cerkev začela razpadati. Pred tem je pa škof Gregori Rožman leta 40 povabil vernike ljubljanskih župnij in okoliških župnij na spokorno romanje za mir in so prišli na Angelsko nedeljo 1. septembra leta 40 gor. Škof Rožman z več kot 5000 verniki so prosili za mir in se hkrati zahvaljevali za prejeti mir v preteklosti. Ampak potem, kot vemo, so tudi zubli druge svetovne vojne zelo načeli naše kraje in posebno tudi te kraje okrog Kureščka in gor. Je bila požgana hiša, okoliške vasi, veliko fantov, mož je padlo. Cerkev je doživela en strel med vojno, potem je pa začela razpadati po vojni, tako da so ven rešili še kipe leta 50. Kasneje so jo nekateri duhovniki so si zelo prizadevali za to, da bi cerkev obnovili, ampak oblasti takrat tega niso dovolile, tako da je cerkev popolnoma propadla. Leta 70 so še v prvomajskem kresu zažgali zvonik, tako da so še zvonovi dol padali. Tako da je šlo vse v zaton in v propad, dokler se ni zgodilo, bom rekla, Medžugorje v življenju očeta Franceta Špeliča. To je bil preizkušen vernik, tudi še prej, spreobrnjen, prej bil tudi med partizani kot mlad fant. Potem je doživel eno osebno spreobrnenje in nekako tak močan klic, da je šel tudi študirati teologijo, bil je družinski oče. Potem je postal stalni diakon. Vmes je pa še tako veliko enih zgodb, pa ne, tudi žena mu je zbolela za multiplo sklerozo in mogo skrbeti za njo in tako naprej. Hkrati pa so se v tem času začeli tudi dogajati v njegovem življenju milostni dogodki, zamaknenja, ekstaze, potem je preklečal kot stalni diakon v Bohinjski Bistrci celo noč pred najsvetejšim. Je rekel, to ni bila ne moja moč, ne moja želja, ne moja volja, ampak Gospod ga je na tak način pripravljal na njegovo poslanstvo. Potem je dobil tudi Kristusove rane, stigme. In pa je odšel tudi v Medžugorje malo pogledati, a je to resnično ali ni. In ko je prišel tja pred zakristijo prikazovan, je padel nepopisljiv jok in je sam lahko izjavil, Marija, tukaj si me torej čakala. In potem se je začela ta zgodba z Medžugorjem. Na Crnici je zaslišal močan moški glas, ko boš našel svetinico, del rožnega venca in pa križec, se bo začelo novo obdobje tvojega življenja. In to se je leto kasneje res zgodilo, ko je čistko mim grede nekaj rovkov tam med skalami, ki je hotel en zobotrebaci dobiti med zobe nekaj šart, pa tako. In v glavnem takrat je dejansko prijel za križec in pa točno tako, kot mu je bilo povedano, padel po skalah in doživel prvo srečanje z Marijo. To je bilo v juniju 89 in potem v decembru, se pravi 9. decembra leta 89 je bil spet v Medžugorju, spet na Crnici in takrat je pa doživel prvo srečanje z Marijo, ki mu je govorila o Kureščku. Ampak sicer ni rekla Kurešček, rekla je med drugim, naj se obnovi molitev na pozabljenem in zapuščenem kraju. In ko je on to povedal enemu drugemu duhovniku, gospodu Razingerju, je on čist rekel, ja, mogoče je pa to Kurešček, ker je slišal pač, ko je bil kaplan v Velikih Laščah, da nekateri hodijo žurat gor v tisti dom, ne? In da so gor neke ruševine in tako. Potem je Marija sama postala bolj jasna, pojdite na Kurešček, ostanite mi zvesti kraljicam in Rusom. In kot ste dejala prej že en delček sporočila, 10. februarja leta 90 je oče Špelič prišel še gor na ruševine darovati, oziroma dva duhovnika sta bila, on pa še nekaj lajkov, so imeli sveto mašo in takrat je pa doživel prvo srečanje z Marijo, kraljico miru, na tem kraju, na Kureščku.
In takrat je Marija rekla, kdor se bo na tem kraju z vero zatekel v moje in sinovo srce, bo ozdravljen in deležen miru, ki ga lahko dajo samo nebesa. In takrat je rekla, obnovite molitev oziroma postavite simbole vere, obnovite cerkev in pa hišo, kamor se bom naselila kot kraljica miru. Tako, in temu sledi potem v tejle knjigi Glas kraljice miru Skureš, ki je v bistvu 99 sporočil, ki jih je oče Špelič prejel. In pa velik val je bil, no, en tak ogen je prišel. Ki vidim, da vas še sedaj drži, tako prav čustveno. Ja, res zelo. Zdaj morda bi tukaj, David, te vas vprašala. Seveda je kot režiser, kot scenarist, kot ta, ki pripravljaš film, moraš tudi sam čutiti s tem filmom, čutiti morda z Marijo. Te je Marija poklicala, si začutil morda njen klic, ne samo iz župnije Ika, ampak tudi tako, ne? Ker moraš verjeti v to, kar delaš konec koncev. Ne? Ja, moče je prvo rekel, ne, da moja vloga pri filmih je vedno manjše, zato ker je ekipa tudi vedno večja. A ne? Tako da tu je veliko enih sodelavcev, a ne? Tudi recimo pri tem napovedniku in tu pri Kurečku bo veliko sodeloval Vid Planin, en izmed teh ožjih sodelavcev. Tako da vedno vse skupaj postaje vedno bolj neko kolektivno delo. A ne? Okoli sebe nabiram ljudi, ki tudi isto čutijo kot jaz, ko so jim te teme blizu, ki jim ni to samo eno delo, ampak ki o tem lahko razmišljajo tudi čez vikend, pa tudi zvečer, ker se jim zdi, da je pomembno, da to prinašamo v svet. Po eni strani se mi zdi, da niti nisem zdaj čist poklican. Mislim, teh projektov je, a ne, da to delamo ves čas, jih je vedno, vedno veliko, a ne. Se mi zdi, da sem jaz že čist na splošno se nekako odločil, pa se mi zdi, da se čutim poklican, da te teme na splošno prinašam v slovenski svet. Gotovo je Kraljica miru, Kurešček, pa tudi, kot smo z družino hodili, tudi Međugorje, mi je ena taka posebna tema, ki me spremlja od otroštva in se mi zdi, da me ponese nekam v mojo preteklost, v moje razmišljanja, velik prijatelj sem bil z Marijo, a ne, ves čas. Ampak se mi zdi, da najsplošno treba vse te teme prinašati v slovenski svet. A ne. Škoda je, da imamo toliko enih zgodb, ki so bile zamolčane, ki so še vedno zamolčane in marsikdo si, tako po domače rečeno, noče umazati rok s takimi temami. Se mi zdi, da je še vedno neko tako prepričanje, da če govoriš o nekih vrednotah, predvsem krščanskih vrednotah, da so ti potem vrata zaprta, da je to vse skup samo en kič, ampak v ekipi in jaz čutimo, da je tu nekaj več, da je tu neka trdnost, da so tu neki temelji, da če družba ne bo temeljila na tem in slonela v prihodnosti na teh vrednotah, boljše, da si ne predstavljamo, kaj vse se lahko zgodi v taki družbi. Ne? Se mi zdi, da tu iščemo in smo našli neko trdnost, ki jo hočemo sporočati naprej slovenskemu svetu in upam, da predvsem tako, kot je ta film zastavljen, lahko nagovarja tudi zelo mednarodno. Film Tale napovednik, ko lahko grejo ljudje na YouTube, je tudi narejen v nemščini in angleščini. Tako da, tudi če kdo ne razume slovenščine, Marija govori v vseh jezikih. Marija nagovarja vse, ja, tako. Torej, kot si sam povedal, ne, naši gledalci lahko tudi pomagajo, še enkrat jih pozovemo, ne, da naj torej na film.kurešček.si si lahko gledajo še enkrat napovednik, pa tudi vsa navodila, kako prispevati. Zdaj, kot si rekel sam, širiti sporočilo miru, temeljev. Zdaj, Marija, se je ravno, ta sporočila so prišla v času, ko se je Slovenija osamosvajala, ko so bili res nevarni, lahko rečemo, če pogledamo na Hrvaškem ali pa v Srbiji, hudi časi za Jugoslavijo in za Slovence konec koncev, pa je tudi to Marijino varstvo iz Kureščka pripomoglo k razpletu dogodkov in tudi kaj so dansko ta temeljna sporočila, ki jih je v teh desetih letih, ne, torej od nekje 89. do 99. leta so bila sporočila Marija dala. Ja, tako, res je, v tem času je v bistvu Marija ravno spregovorila o miru in spravi, v prvih sporočilih, a ne, poleg tega, da je kraljica miru, je spregovorila o tem, naj bo mesec maj 91 mesec sprave, to se pravi, o tem je govorila več kot leto pred tem in naj se pripravljamo oziroma naj se pripravljajo na ta mesec sprave, na spravo, naj se moli za spravo veliko in tako.
Tako da tudi potem, ko je res ta mesec sprave bil, veliko ljudi se je udeležilo teh bogoslužij in so molili za spravo. In potem je tudi Marija sama rekla, da je bila vojna zaradi malo številnih ljudi tako kratka, ki so poslušali njen klic, njen glas in molili. To sigurno ni bilo neko naključje. Potem, kot na drugih krajih, kjer se prikazuje, Marija govori poleg miru, o spravi, o odpuščanju. Nagovarja tukaj veliko, naj molimo za duhovnike in pa skoraj v vsakem sporočilu nagovarja tudi duhovnike same. Kar je posebno, je to, da je v enem izmed prvih viden prišel z Marijo tudi škof Anton Volk in je Marija tukaj upozorila nanj, da je to svetniški škof, da je v tistem času preizkušen za cerkev, res veliko naredil in se boril tako rekoč za svoje duhovnike in da je njihov priprošnik tudi v nebesih in naj se zatekamo k njemu v priprošnjah za duhovnike in pa tudi v drugih priprošnjah. In od tot je v bistvu prišel ta nekak navdih, da so začeli zbirati podpise, da se je začel postopek za beatifikacijo, ki je še v teku. Potem je druga stvar, ki je značilno nam rekla za Kurešček, no, za te je sporočila Marija kraljica miru na Kureščku, je to, da je cerkev potrebno obnove kot v času svetega Frančiška. Marija je opozorila na Frančiška Asiškega in pa Ignacija Lojolskega, naj se cerkev prenavlja v duhu teh svetnikov oziroma njunih poti, svetniških. In nekako prepoznavamo v tem tudi papeža Frančiška, ki si je kot sin, v bistvu duhovni sin Ignacija Lojolskega, jezuita, si je privzel ime Frančišek po Frančišku Asiškem in nekako združuje ti dve duhovnosti. Potem tretja stvar taka je, da je Marija rekla, da je njeno srce pot k Jezusu oziroma da gre za isto posvetitev, tako rekoč, da se lahko posvečujemo Jezusovemu in Marijinemu srcu hkrati. In od tot je prišel tudi ta val, da se je v bistvu začela ta hkratna posvetitev Jezusovemu in Marijinemu srcu in da se je potem tudi odbor ustanovil, ki deluje v Stični. In potem še ena stvar. Marija je nekako pokazala oziroma Špelič imel leta 1991 tudi videnje cerkve Svete Trojice, ki ne bi bila na travniku spodaj in nekako takole je bilo pač zveličare držal nad glavo cerkev. Na vogalih cerkve so bili škofi, Barga, Slomšok, Volk in pa četrti nepoznan. Zdaj govori se že, kdo je, ampak zdaj... Ja, kako, v kakšnem smislu? Kot nekdo, ki še... Bilo je oznanjeno, da je to škof Šuštar. Aha. Potem pa nad vsem je stala Marija kraljica miru in cerkev naj bi bila oziroma bo posvečena Sveti Trojici. Marija je obljubila velike milosti za cerkev, ne samo v naših prostorih, ampak za celotno cerkev. Milosti, no. In pa naj si res prizadevamo za to, da bo ta cerkev zgrajena in da noben človek ne more ustaviti tega vetra. Tako. In nekako, to je tudi ena taka večjih stvari, kar jih je Marija gor napovedala. No. Kaj pa je vas osebno nagovorilo, da ste sploh prišli do Kureščka? Ne? Ja. Tudi ena zanimiva zgodba od zadaj. Ja, to je pa kar dolga zgodba, že mogoče čist na kratko moja osebna zgodba. Sem rojena v tradicionalni katoliški družini, potem kot mnogi mladi zapustile, ker sem šla v srednjo šolo, nekako sem šla čist svojo pot in nekako se je v meni vzbudilo to uporništvo na vseh ravneh in tudi do cerkve. Tako da sem v bistvu potem malo se spogledovala z različnimi drugimi stvarmi, vzhodnjaškimi New Age zadevami. Potem sem pa doživela sama, rekla kot že pri 15-ih, en tak klic za posvečeno življenje, pa nekako se mi je zdelo to grozno. Namreč tako, hodila sem po cesti in sem doživela en tak trenutek, sem se zalotila, bom rekla, da je vame šinila misel, da je edino smiselno življenje zame, Bogu posvečeno življenje. Ja, jaz sem pa takrat glih, zakorakala v svoje življenje, in mi je bilo to tako grozno, mislim tako. In ko sem si želela samo ustaviti to misel in preden sem jo lahko ustavila, se je nekaj globok v meni, v mojem bistvu, s tem strinjali. In jaz tega nisem mogla dojeti takrat, ampak mi je bilo
preveč noro, da sem dejansko samo to ustavila in zapakirala in pozabila na to. Ne? Mislim, tako noben mu ne povedala, meni se je zdelo to čist noro. Ne? Tako da potem pa, ko sem že bila v teh nekih mal vodah, teh New Age, pa to, ko sem se mal spogledovala s temi stvarmi, sem pa spet hodila po Ljubljani enkrat in v srcu zaslišen glas, ko se boš vrnila k meni, boš imela v srcu mir. In jaz sem takrat vedela, da mi to govori Jezus in da vrnila k meni pomeni katoliška cerkev in sem bila tako jezna. Da sem rekla, ni šans, nikoli več me ne boš videl v cerkvi. In tako, tako sem se res borila z Bogom. Potem sem se pa preselila, spoznala prijatelje, ki so pa hodili v cerkev in so me oni v bistvu počas zmehčali, da sem začela nekako se odpirati Jezusu pa živemu odnosu z njim in potem me je to tudi nekako mrekla, pripeljala do tega, da sem lahko stopila nazaj v cerkev, da sem videla, ta misel me je zelo stopila, no, v bistvu v srcu, ker sem videla, pa saj, če hočeš, da je cerkev boljša, bod sama boljša, ne, zakaj se izuzemaš in tako, no, tako da v bistvu potem se je začelo to vse topiti, vse te sodbe v meni in sem lahko nazaj stopila v cerkev, ker sem vedela, zakaj, ne, zakaj sem v cerkvi in tako. Je bila pa zraven tudi še vedno, mislim, vedno vse življenje prisotna tudi Marija. In potem, hkrati z mojim spreobrnenjem, se je pač odprla tudi ta pot v cerkvi, no. Moram reči, da ključno je bilo Medžugorje, festival mladih, takrat sem dobila milost, da sem pustila vse drugo in da sem se odločila za to pot, pa prejela tako milost in hrepenenje po tem življenju evangeljskem, zakramentalnem, opravila spoved, začela hoditi na molitveno skupino slovljenja in tako naprej, pa to duhovne vaje v tišini, življenjska spoved in tako. Branje svetega pisma, osebna molitev, tako da se mi res en tak nov svet odprl. In s časoma, pa tudi že ne vem sploh, kako je to ratel, ampak slišali smo za Kureščok in me kar vedno bolj me je nekak lical gor. In ko smo to knjigo enkrat brali, glas kraljice Miru z Kureščka, ki govori, tukaj Marija tudi pravi, ona sama, naj bo na Kureščku skupnost Jezusovega in Marijinega srca. In sem takrat čistko sem rekla, ker sem še mislila, da sem poročila. Sem rekla, ja, pa če bi bila pa v tej skupnosti, pa mislim, če bi bila v kateri skupnosti, bi bila pa v tej, ne. Tako da potem nas je pa skozi bolj nekako začel vleči gor na Kureščok in začeli smo malo sodelovati, malček pri Marijinih večernicah, pa potem tudi tako pri glasniku, ki izhaja dvakrat, enkrat na dva meseca, to je revija z Kureščka in v bistvu se nismo niti tako zelo dobro poznali z gospodom Koširjem, ampak enostavno je prišlo potem povabilo leta 2013, če bi živel gor. In sem tudi sama pred tem doživela, rekla Marijin klic, no. In se mi je v bistvu tisti dan, to je bilo 1. marca, prvi petek je bil, ko da se mi je vse razjasnilo, tukaj te hočem in tudi nekako tukaj bo tvoj dom, tako. In to se mi je zdelo spet neverjetno, ampak potem je dejansko se to potrdilo v tem vabilu gospoda Koširja in smo vsi prepoznali v tem, kaj on je rekel, molite, če je to Božje volje in smo prepoznali, da je to res klic, Marijin klic in tako smo prišli gor. In tako Marija ta trenutek kliče tudi nas, ne? Tako vas iz Župnije X, tako kot vas iz studija Sipoš in nas iz televizije Exodus, da smo danes tukaj, da nagovorimo naše gledalce, da tudi njih kliče Marija. Torej, kot smo rekli, gre za večfazni projekt. Kdaj pa, zdaj, če bodo seveda sredstva prišla, če se bodo srca in dlani odprle, kdaj pričakujete začetek snemanja? Kako dolgo bi naj trajalo in kdaj bi naj bila ta počasi premiera, ne, upamo, gledamo naprej malce v prihodnosti. Ja, te stvari ponovadi trajajo kar nekaj časa, zato ker je res veliko dela, da nekaj takega sploh nastane. Ne. Ponovadi gre to v več tisoč urah za en tak projekt, vse skupaj, celotne ekipe. Tako da zastavili smo si tako, da bi zdaj začeli, oziroma smo že začeli z scenarijem, torej kaj bo film pravzaprav res povedal, kaj bomo mogli povedati, kaj pa tudi spustiti, ne, v pol ure vsekakor ne moramo povedati čisto vsakega dogodka, ki se je tam zgodil, ampak bomo mogli izbrati tiste najpomembnejše in tiste, ki najbolj nagovarjajo ljudi. Tako da v te prvi polovici 2019 upamo, da dobimo res ta prave ljudi, ki bodo nam povedali svoje osebne zgodbe, da bomo mi navdihnjeni z strani Svetega Duha in Marije, da povemo ta res tisto bistvo Kureščka, ne, tega milostnega kraja, ter da se nekako začne planirati snemanje, ki bi bilo potem recimo v drugi polovici tega leta.
Snemanja se pri dokumentarcih včasih zelo razvlečena čez več letnih časov, čez več mesecev, tako da mogoče se nam stvari poklopijo in bodo letos že posnete, seveda je pa potem še vsa postprodukcija, da se te stvari zložijo v pravi vrstni red, v pravilni izbor kadrov, ker vedno nastane veliko več materiala, kot ga je na koncu v filmu pokazanega. Ne? Recimo ljudje govorijo eno uro o svoji zgodbi, o svojem doživljanju, o svojih pripetljajih, kar se jim je zgodilo v življenju, o svojem pričevanju. Na koncu moramo mi to strniti recimo v par minut. Tako da recimo naslednjo zimo upam, da bomo sedeli za računalniki in montirali te zgodbe skupaj, da dobimo res eno tako najbolj žlahtno zgodbo celotnega kurečka, kaj to je, kakšni ljudje so tam in kakšne zgodbe prihajajo z tega kraja. Premiera je trenutno postavljena nekje v 2020, ne moramo reči še meseca, ker je res vse odvisno, kako se stvari poklopijo sedaj. Je pa seveda trenutno še vedno ta faza, da ljudi nagovarjamo in jih vabimo, da so del te zgodbe. Mogoče ne samo finančno, sicer je to najhitreje in najbolj množično možno, ampak tudi tisti, ki ima kakšno osebno zgodbo, se lahko javi Lidi, njen telefon vedno deluje, da slišimo mogoče še njihovo zgodbo, njihovo osebno doživljanje tega kraja in mogoče se uplete tudi kakšna takšna zgodba v film. Lidija, dajmo še med dve povedati, kako pa je s kurečkom zdaj v bodoče? Imate kakšne načrte? Tudi nekaj sporočile takšnih, ki bi se znaje še uresničile, če sem jaz to prav razumela, kar Marija sporoča? Tako, ena izmed teh stvari je sigurno ta cerkev Svete Trojice. Potem oče Špelič, ki je leta 2012 umrl, bi si zelo želel biti pokopan na Kureščku. Tudi to je še ena velika stvar, da bi se ga nekako preneslo na Kureščak. Potem pa Marija obljublja ves čas mir in velike milosti, no tudi dušno zdravje in tako. Opažamo v zadnjih letih, kar smo gor, da prihaja veliko ljudi, ki so žejni miru in ga lahko gori res dobijo in začutijo in grejo pomirjeni iz tega kraja. Potem imamo tudi kakšne zgodbe, ki so malo težje, duševne stiske in tako. Tako da je tudi možno, da si recimo kdo gor odpočije za kakšen dan ali pa dva. In je tudi v prihodnje mišljeno, da bi bilo gor tudi še kakšna taka socialna ustanova, kakšna hiša, kjer bi lahko več ljudi našlo svoj mir za nekaj časa. No, tako da je kar velik stvari. Ne? Sigurno pa prvo cerkev in pa tudi skupnost. Nekako je tudi tako, da naj bi bili prostori za skupnost zraven tiste cerkve Svete Trojice. Ta dom, v katerem smo pa zdaj, je romarski dom, naj bi bil pa namenjen za duhovnike, ki prihajajo na ta kraj. Se pravi, mislim, da bo v prihodnje še veliko potrebe tudi po sodelovcih, da bomo lahko sprejeli vse romarje iz tujine in pa tudi iz domačih krajev. Torej raste in se širi in Marijin mir se torej širi med Slovenci, če tako rečemo. Ja, bog daj, da bi bilo tako. Zdaj pa smo še, torej predlagam, da spregovoriva še o enem projektu, ki je že posnet, ki je že narejen in sicer gre za Zrno in kruh, naslov filma. Torej govori o domu svetega Martina v Bohinju. In je na en tak zanimiv način prikazano, kako njihovi varovanci se tam počutijo, kako preživljajo, kakšen je namen bil tega filma. Ja, se mi zdi, da je bila zelo zanimiva pobuda strani Zavoda svetega Martina, da se en tak film naredi. Šlo je za 10-letnico njihovega obstoja in želeli so si, da bi nastal torej še en film, ki bi nekako zaobjel teh 10 let. Ampak ko smo se z njimi začeli pogovarjati in smo videli, da lahko potegnemo iz vsega skupaj mogoče eno globljo zgodbo, smo si rekli, da dajmo mogoče ta aspekt, torej, da gre to za neko ustanovo, ki deluje 10 let, ki ima takšne in drugačne uspehe ali padce, zapakirati bolj v neko osebno zgodbo oziroma v neko sporočilo, kaj nam lahko ta jesen življenja, torej ljudje, ki so zreli, ki so v svoji starosti in še vedno lahko kaj dajejo, kljub temu, da se nam mogoče po eni strani zdijo, da so breme družbi, ampak skozi ta film ravno
to hočemo povedati, da gre pravzaprav za eno zelo tako žlahtno obdobje, kjer lahko mlajšim generacijam, mlajšim potomcem, ne, predajo nekaj modrosti. Včasih to ni tako, da bi nam dajali samo neke modre nasvete, včasih je to samo ta interakcija z njimi. Ne. Dost zgodb smo slišali, ne, kako šele takrat, ko je nekdo star in onemogel, poveže vso družino, da se spet spoprijateljijo oziroma da kakšne stare zamere zamrejo. In ta film gre za dobrih 14 minut dolg film, dokumentarni film, ki nekako prepleta zgodbe varovancev, kot tudi zgodbe osebja, ki tam dela in z njimi živi in čez dan in čez noč. Kaj nam pravzaprav oni lahko sporočijo? Se mi zdi, da je nastal en tak prijeten film, ki marsikomu pove oziroma predstavi, da to obdobje ni tisto obdobje, ko vse umre in gre v nič, ampak da ravno v tem umiranju prihaja neko novo življenje, neka nova moč, ki jo potem lahko mi dobimo od njih. No, tale film si bomo malce kasneje tudi pogledali. Hvala lepa, da si nam ga dal. Je pa tudi en takšen priokus tega, ki prihaja sedaj Kureščka. Ne? Fantastične podobe, tudi kar se tiče same tehnike snemanja. Je pa morda poleg pričevanj notri tudi ta zanimiva zgodba zrna in kruha. Torej, spremljamo od setve, žetve do samega peke, kruha. Ne? Kako ste hoteli to povezati z zgodbo, ki je dejansko o domu? Ja, se mi zdi, da se ta zgodba o zrnu in kruhu čist lepo zlije z to zgodbo umiranja in novega življenja. Ko smo prišli tja v dom, je tam prva ena taka velika krušna peč, kjer se ljudje radi zadržujejo. Tam je ponavadi toplo, je zakurjeno, zjutraj ponavadi že ob 5:30 smo mogli tam biti, zato da smo posneli gospoda, ki pride tja, zakuri peč in potem, ko se vsi skupaj zbudijo, je tam prijetno toplo in domače. Seveda so to še generacije, ki so večinoma imeli krušne peči ali doma v domovih ali vsaj nekje blizu, da jih to spominja mogoče na tiste mlade dni, ko so brali ob pečeh ali pa se zvečer družili ob topli peči in je tudi to neka ta domačnost, ki je sedaj postavljena v ta njihov nov dom. Gotovo to ni isto kot domača hiša, kjer bi vsakrat bil, ampak je vsaj ta neka domačnost prenešena tudi v ta dom. In seveda, ne, ker gre to za krušno peč, tam večkrat spečejo kruh, smo pomislili, da gre za zelo dobro simboliko, ki se bi lahko prepletala skozi film. En izmed takih misli je tudi ta jesen življenja, je čas obiranja sadov. Torej, šele takrat, ko narava praktično že umira, rojeva sadove, zato da lahko potem preživimo recimo zimo oziroma preživimo naprej. Ne? In tudi s kruhom je podobno. Ne? Zrno mora umreti, da nastane kruh. Ne? Šele takrat, ko zrno zdrobimo, ga spremenimo v moko in gre v ta zubelj ognja v tej peči, šele takrat nastane nekaj res dobrega, domač, svež kruh, ne? Ki nas nahrani in nas združuje. Tako je podobno z življenjem. Ne? Ne moramo v mladosti ali pa kaj takega pričakovati, ne, da moramo vse sadove že zdaj dobiti. Ne. Se mi zdi, da v tej današnji družbi marsikdaj preveč mislimo, da so sadovi ves čas prisotni. Ne. Dan danes si lahko gremo lubenico sred zime kupiti, ne, recimo. Ampak da moramo počakati. Ne. In včasih je ravno v tem čakanju, v tem nekem trajanju ta čar, da na koncu tisti dar, ko rata, da tisti sad, ko nastane na koncu, več pomeni in da je to tisto, kar smo res prinesli od življenja skozi vsa ta leta.
Tako in te zgodbe, ki jih ustvarja vaše podjetje in tudi sedaj s pomočjo Župnije IK in Lidije Sušnik, so zgodbe, ki prinašajo v naš prostor, se mi zdi, da ravno to noto naše vere, pa tudi tega odnosa do ljudi, ki se ga skuša preko filma prikazati. Tako da zdaj mislim, da smo povedali vse, razen tega, da še enkrat pozovemo naše gledalce, da na film.kurešček.si najdejo napovednik za Marijino zgodbo, ki nastaja letošnjem letu. Če želijo kakorkoli prispevati, na kakršenkoli način, smo prej rekli, tudi vabljeni preko te spletne strani. Konec koncev lahko tudi kontaktirajo nas ali pa vas. Seveda pa vama sedaj ob tem želim veliko uspehov, no? Predvsem vam in vašemu podjetju. Hvala. In te zgodbe pričakujemo tudi na naši televiziji, da bomo jih lahko čim več videli in si jih ogledali. Sedaj pa spoštovani in cenjeni, torej hvala vam lepa za obisk v studiju, spoštovani in cenjeni gledalci in gledalke. Vi pa ostanite sedaj z nami, kajti v teh naslednjih 15 minutah si bomo ogledali kratek film z naslovom Zrno in kruh, ustvarjalcev studija Sipoš, ki govori o domu svetega Martina. Hvala lepa za vašo pozornost in ostanite z nami še naprej. Jesen življenja je čas obiranja sadov. Spomladi človek pripravi zemljo in seje. Poleti dela, obdeluje, zaliva in skrbi za rast. Jeseni pa s ponosom in hvaležnostjo v srcu pride posad, ki je dozorel. To je pridelek, ki ga razveseli, saj ve, koliko časa, kapelj znoja in koliko truda je dal, da ga sedaj lahko obere. In kar je najpomembnejše, to je sad, ki ga lahko da tistim, ki prihajajo za njim. Ko govorimo o štirih letnih časih in o jeseni življenja, tako človek tudi v življenju nekako dozoreva. In kljub vsem šolam, ki jih človek naredi, ugotovi, da so tiste bistvene stvari včasih prihranjene za čisto na koncu. V domu sem od ustanovitve naprej. Ko gledamo nazaj, smo kar malo ponosen na to, kva smo naredili. A ne, ker dom ni sam zgradba, a ne, dom smo tudi mi in so tudi stanovalci. Tukaj smo vsi eno, tukaj se tudi oskrbovanci počutijo, da so del nas, tako kot smo mi del njih. Z uslužbenci se počutimo kot domači. Res. Njihov dom je zdaj tukaj, a ne. Pa včasih, ko grejo domu, a ne, za kakšen dan, dva, pa marsikaj reče, no, zdaj moram pa že nazaj domov, v ta naš dom, a ne. Prideš v tale dom, zagledaš tole peč, tlele notri, to je res nekaj enkratnega, no. Domače se počutiš, res. Ponazarja pa predvsem to toplino, to intimo v bistvu domačega prostora, kjer pridemo, kjer smo sproščeni, kjer se imamo prijetno, kjer se družimo z ljudmi, s katerimi se razumemo. In v tem živijo ne samo naši stanovalci, ampak tudi moji sodelavci in jaz, vsi zaposleni, pridemo ustvarjati takšno ognišče in potem tudi nekaj od njega imeti. Tudi zame je ta dom domač, zato ker tudi v moji domači hiši imamo krušno peč,
v kateri smo rad sedeli in se med seboj pogovarjali, pa tudi hrbet pogreli. Je še zdaj, kdaj sem pridem, sem malo pogret. Ob pečik sedimo tukaj, imamo razne debate, a ne to sigurno. Včasih tudi take šaljive, da se malo nasmejemo. Včasih tudi kakšne neumnosti. Jaz starejše ljudi doživljam kot ena moja najboljših družb in čas z njimi mi je tako lep, ker oni se ne ukvarjajo s problemi denarja, financ, gospodarstva. Pogovori z njimi so nekaj čist drugega. So lepi, življenjski, polni modrosti. Naša družba je naravnana zelo storilnostno in tudi naši starejši cenijo to, kar so uspeli v življenju narediti, kar lahko še delajo in ko oni izgubijo moč biti samostojen, biti zelo uspešen pri delu, veliko narediti je njim samim težko. Ne? Potem pa jih še družba gleda kot nekoga, ki ni več v korist. Ampak to ni res, ne? Ker z izkušnjo, z lepo mislijo, z molitvijo, konc koncev, tudi star človek, ki ne more več drv cepati, lahko ogromno ali pa še več na tem prinese. Spominjam se ene bivše sodelavke, ko so se pogovarjala, ko se spominjala na to delo v domu in je rekla, to delo je šola odnosov. Tako, so zelo zanimivi, no jaz ne bi zamenjala za nič ta poklic. Jaz to živam tle. To so jaz pravim, da so moja druga družina. Prideš kakšen dan bez slabe vole v službo, pa ti hiter kdo kaj polepša dan. Tako je, vidijo, a si slabe vole, ja, kaj pa je dan s tabo, a ne? V bistvu, on tebe potolaž, sej že bom, a ne, sej ni tako hudo, a ne? Najlepše je takrat, ko se sprehodim po hodniku, ko slišam, da se zaposleni pogovarjajo z ljudmi, da se zaposleni nasmejijo, pošalijo, da me stanovalci ustavijo, da me tudi kdaj poprašajo po mojem počutju, to mi je tisto najlepše. Moram priznati, da imamo razne prireditve, kar je zelo pohvalno. Namreč ne telo, samo telo, tudi duša rab, hrano. Zrno, ki ne umre, ostane samo. Tisto pa, ki se svojega življenja ne oklepa, pusti, da se življenje nadaljuje, pusti, da je zmled. Teža starih kamnov zdrobi vse, kar je zrno vse življenje zbiralo in prestajalo. Vodo in sušo, sončno toplino ter mrzle noči. Nežen dotik sejalca in trdo roko žanca. Vse to je skrito v zrnju in vse to je zdrobljeno v prah. In tako zrno umre. Jaz se spomnim, ko smo imeli decembra, preden smo pričeli delati v domu, vsi zaposleni in bodoči zaposleni, prvo spoznavno srečanje. In naša največja dilema in strah skupaj je bil, kako bomo sprejemali lahko smrt, kako se bomo z njo soočali. To je pa nekaj, kar ni vsakdanje za vse nas v življenju. In potem smo začeli delati in že v prvem letu smo imeli kar veliko odhodov, veliko smrti, v 10 letih seveda tudi. In mislim, da vsaj zase lahko rečem, da smo pričeli spoštovati še toliko bolj življenje, pa tudi spoštovati ta prehod, odhod v večnost. Vedno pravim, veliko je tukaj trpljenja. S razumom, ki ga imamo, tega ne moramo razložiti, vendar sem prepričan, da vse to nekje mora imeti svoj smisel. Svojo bolečino, težo starosti darujejo za svoje otroke, za svoje svojce, družino, vnuke, darujejo za nekaj več. In takrat pa rečejo, se splača potrpeti, se splača. In tega se pa potem oni konkretno učijo tudi od Boga in v veri najdejo v tem upanje in moč.
Ja, navdih za življenje so vedno težke izkušnje, so vedno tiste težke stvari, a ne? Tisto, kar se vsede v srce, tisto, kar tudi sam neseš naprej v življenje. To je takrat, ko pravzaprav se človek srečuje z bolečino in jo pogumno premaguje. Ko se človek srečuje s tem, da zapušča svoje trage, a ne, ko zapušča svoje življenjske zgodbe, vse tist, kar je ustvaril v življenju, pa svoje otroke, s kakšno modrostjo to naredijo, a ne. Kako pravzaprav družine zmorejo vse to, a ne. To so tisti navdihi, ki nam pravzaprav dajejo tudi nekaj, kar nesemo sami za svojo življenjsko popotnico. Pridne roke v testo ugnetejo zrna, ki jih sedaj ni več, pa vendar so vsa tam. V muki je prisotno vsako izmed njih. Zbrana je vsa njihova modrost, ki so jo izpustila in predala naprej. V kruhu je zbrano vso njihovo življenje, od drobnega kalčka, pokončne bilke, polnega klasja, pa vse do zrelih zrn in žetve. To so bogata srečanja, ki tudi meni pustijo pečat. Starejši oziroma ljudje, ki so tukaj notri, v tem našem domu, me tudi učijo raznih življenjskih zgodb, modrosti. Se z njimi rad pogovarjam, ker so njihove zgodbe zanimive. Kaj človek se doživi, večkrat jih tudi hecam, zabavam, se skupaj smejimo. Jaz ne vem, zakaj sem še danes tle. Naš župnik Martin je rekel, da je Bog pozabil name. Jaz pa pravim, da nič ni pozabil, da bo že prišel tista Matilda ali koga in nič. Je, mene ni nič strah. Če pride, umret moraš. Samo vsi umrli. Ena bo te ostal. Peč je pripravljena. Ogenj je použil drva in razbelil kamne, ki čakajo, da sprejmejo hlebec kruha. Čakajo, da mu vtisnejo pečat, ki ga kruhu lahko da samo domača krušna peč. Tako včasih mislimo, a ne, če nastopi čas umiranja, da je to konec vsega. Ampak pravzaprav je to en zelo dinamičen, bom rekla, obdobje za vse, ki so vključeni. Smo imeli gospoda, ki ima avtoimuno bolezen, ne? To se pravi. Na koncu je bilo samo še oči, ki jih je imel pod kontrolo in svoje misli. Ne? In kako je ta človek z dostojanstvenostjo, z nekmu jazem, to pretrpil? Zanimivo je to, da je ta gospod, kljub temu, da mu je telo ugašalo, bil še vsem dobrovolen, nasmejan, skušal nas zastopati, da imamo delo. Vedno se je trudil biti močan, še celo nas nasmejati, kljub temu, da se je pri polni zavesti zavedal, da mu telo ugaša. In ta misel me je srečala, ko sem se tudi sam polomil obe dve noge, ne? Sem bil tudi na vosku. Kaj dejansko ti pomeni sam telo, da si samostojen? In kako težko je v bistvu sprejemati pomoč od drugih, ko sam tega nisi več zmožen. In tlele nas ljudje pravzaprav lahko učijo tudi tega, kako je pomembno v življenju samo izpuščanje stvari in zaključevanje stvari. To pomeni, da je zelo pomembno, da živimo za danes, za ta trenutek. A ne, da smo hvaležni tudi za težke stvari, tako kot vidimo tukaj ljudi. A ne, in dostkrat rečem, kadar mi je težko v življenju, pa pogledam to njihovo življenjsko zgodbo, pa rečem tudi tukaj zaposlenim, poglejte,
če zmorejo oni, bomo zmogli tudi mi. Saje na zapečeni skorji, kakor gube na obrazu govorijo o preizkušnji, ki jo je kruh prestal. O ognju, ki ga je oplazil, in o vročini, ki jo je prinesel. A prav to je tisto, kar naposled zadiši. Zrna so izpolnila svojo pot. Umrla so, a niso ostala sama. Prijeten vonj napolni celo hišo. Kruh je pečen.